Spoštovani, danes je tretja adventna nedelja. Bog se veseli, da lahko razveseljuje ljudi. Božična noč in velika noč sta povezani z nočjo, kar označuje našo ustrahovanost, negotovost in nevarnost kozmičnega pesimizma. Človek se rodi svoboden, a je stalno in vse povsod v verigah. Toda, če je v naših nočeh rojen Kristus, ki je luč sveta, naše noči niso črne, ampak so razsvetljene in svete. Zato iz obeh noči, božične in velikonočne, odmevata vzklika: ne bojte se in mir vam bodi. Zgodni kristijani so v spomin na Jezusovo rojstvo namenoma izbrali najdaljšo in najbolj črno pogansko noč v letu in jo preobrazili, da bi s tem izrazili, da ni tako temne noči, da je Bog ne bi mogel razsvetliti. V božični noči je Bog prižgal svojo luč, ki je dokončno zažarela na velikonočno jutro vstajenja. Zato ni razlogov za ustrahovanost. Všeč mi je zgodba o dečku, ki je v davnih časih v Glasgowu na Škotskem lovil sončno svetlobo. Ker so bile ulice v starem mestnem jedru ozke, hiše pa visoke, je sonce redko kdaj doseglo njihova majhna okna. Neki bogati gospod je opazil bosonogega in razcapanega dečka, ki je poskušal z majhnim koščkom zrcala ujeti sončne žarke in jih usmeriti na določeno okno na eni izmed hiš, ki so bile nasproti. Dečka je vprašal, zakaj to počne. Deček mu je odgovoril: ali vidite tisto zeleno okno tam zgoraj? Moj brat je imel pred enim letom hudo nesrečo in od takrat nepomično leži v postelji. V njegovo sobo redko kdaj posije sonce. Zato poskušam sončno svetlobo ujeti in jo zrcalom poslati v njegovo mračno sobo. Vesel je, kadar ga obsije snop sončne svetlobe. Prerok Izaija je v stari mesijanski napovedi o prvem božiču zapisal: ljudstvo, ki je hodilo v temi, je zagledalo veliko luč, nad prebivalci v deželi smrtne sence je zasvetila luč. Zlo in sovraštvo sta razlog, da je svet potemnjen. Verjeli smo, da bomo brez Boga srečni, a se je izkazalo, da je človek slab Bog. Tema v nas je tako globoka, da je vsak naš poskus neuspešen in nezadosten. Bog ni uporabil le koščka zrcala, s katerim bi ujel snop sončnih žarkov, ampak se je spustil med nas kot sonce. Božič je praznik Božje luči. Dobra novica je, da je ravno globina teme naša priložnost. Evangelist Janez je zapisal, da se je Jezus Kristus predstavil: jaz sem luč sveta. Kdor hodi za menoj, ne bo hodil v temi, temveč bo imel luč življenja. Ena sama vžigalica je močnejša kot vsa tema sveta. Kitajski pregovor pravi, da prižgati vžigalico pomeni neizmerno več kot preklinjati temo. A da lahko vžigalica sveti, mora izgorevati. Kdor želi svetiti in oddajati toplino, mora izgorevati iz ljubezni, ker prava ljubezen stane in se daruje. Slišal sem za zelo zaposlenega človeka, ki je z nakupovanjem božičnih daril čakal do zadnjega trenutka. Zadnji hip je planil v nabito poln trgovski center. Medtem ko je v gneči čakal pred blagajno, je utrujen in nervozen glasno zavpil: škoda, da človeka, ki je božič začel, niso ubili. Starejša gospa, ki je stala za njim, ga je potrepljala po ramenih, rekoč: mladenič, saj so ga ubili, pribili so ga celo na križ.
mislila je na Jezusa Kristusa, začetnika Božiča. Nevarno je, da imamo ropot bomb, dirjanje za materializmom, slepilo tuzemskih bogov in zastrašujočo temo brezupa raje kot Boga. Sprašujem se, zakaj venomer zanj ni prostora? Brez Jezusa ni pravega Božiča. Ne pozabimo, da v kakršen Božič verjamemo, takšen Božič tudi vsak dan živimo. Ko so znanega angleškega slikarja Edwarda Jonesa vprašali, ali še vedno verjame v božično povest, je brez oklevanja odgovoril. Ta povest je tako lepa, da sploh ni možno, da ne bi bila resnična.